Najlepša hvala. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Danes vam bom nekako nanizal nekaj temeljnih dilem, ki jih jaz vidim za mladinski sektor. Lahko pa govorijo tudi o mladinskem polju. Skratka, zagotovo so tudi zame akademski temelji, da uporabljam sektor, nimam pa problemov tudi s poljem. Nekako dileme so pa po mojem mnenju druge. Tako da nekako, če pogledamo prvo, tu, torej te prizore smo žal v zadnjem času pogosto videvali. Ne? In nekako ravno pri teh prizorih se je mladinsko polje, mladinski sektor, mladinske organizacije, mladinski delavci, vsi so se zelo dobro izkazali. In to smo videli ravno na tem primeru kakovost samega mladinskega dela v Sloveniji, vendar le pa nekako ne smemo zanemariti, da obstajajo nove dileme. In te dileme so ravno povezane z enakimi prizori oziroma s tistim, kar sledi. In predvsem ne samo z ljudmi, ki prihajajo ali so že tu, pa so mogoče težje se integrirali, torej nekako ena od osnovnih dilem, po mojem mnenju, je predvsem, kako preprečiti ksenofobijo. Ksenofobijo, ki obstaja, ksenofobijo, ki narašča in bomo potem videli tudi različne statistike in pa po drugi strani, kako vključiti nedominantne skupine. Torej, tu govorim ne samo ekonomske migrante, ne samo torej, begunce, tu mislim tudi posameznike, ki se na nek način niso uspeli integrirati v slovensko družbo oziroma v dominantno skupino in te skupine v resnici so izločene iz družbe in na nek način ravno te probleme oziroma probleme teh skupin je potrebno nasloviti. In nekako v zvezi s tem se pojavlja predvsem naraščajoč strah in nezaupanje. In nekako, če to povežem predvsem s tisto prvo dilemo, dilemami ksenofobije, bi lahko dejali, da v resnici je strah in nezaupanje nekaj, proti čemer se mora mladinski sektor oziroma mladinsko polje zelo močno boriti. In strah in nezaupanje sta v bistvu čustvi, ki najbolj najedata demokratično skupnost, katerokoli in to se dogaja tudi v Sloveniji. In nekako, če pogledamo slovenski primer, anketa Dela Stik je pred dvema mesecema pokazala, da je več kot polovico Slovencev zelo jasno nasprotovalo postavitvi ograje oziroma tehničnih ovir. Dva meseca kasneje jih več kot polovica podpira, kar pomeni dejansko je ta strah in občutek ogroženosti vendarle nekako našel svoje mesto tudi v slovenski skupnosti, kljub temu, da v resnici govorimo še vedno o eni od najbolj varnih skupnosti v Evropi in to dokazujejo statistike. Skratka, gre za občutek in nekako ravno percepcija je ključna pri naslavljanju torej problemov, s katerimi se soočajo predvsem skupine, ki se počutijo ogrožene oziroma po drugi strani izključene. Skratka, strah in občutek ogroženosti po teoriji in v skladu z različnimi raziskavami sta se pokazala kot čustvi oziroma emociji, ki na nek način blokirata alternativne informacije. Ko se vi počutite prestrašene oziroma ogrožene, ne boste iskali dodatnih informacij, ne boste šli vprašati strica Googla oziroma teto Viki. Dejansko boste poskušali dosegati to kognitivno konsonanco, torej tisto, kar verjamete, kar so vam v bistvu servirali tisti, ki dejansko pri vas vzbujajo ta občutek strahu in ogroženosti. Po drugi strani imamo te na drugi strani skupine, ki se počutijo izključene in seveda je to medsebojno povezano. Mi se počutimo prestrašene, na nek način hkrati tudi izključujemo. In nekako izključenost ima lahko več oblik. Zato dejansko tu ne gre samo za ekonomske migrante, ne gre samo za politične begunce, tu gre dejansko za zelo množične skupine tudi znotraj dominantne populacije. In poglejmo primer ekonomske
izključenosti oziroma diskriminacije, ki se dejansko pojavlja še posebej na primeru mladih na trgu dela. In poglejmo, kaj dejansko zgodi, kaj dejansko povzroči ekonomska diskriminacija. Primer kapucink, eksperimentalna situacija, kapucinka za kamen dobi kumaro. Sosednja kapucinka dobi za kamen grozdje. Takole. Skratka, gre za Occupy Wall Street, oziroma 1.99 situacijo. Torej, na nek način tu vidimo, da v resnici torej tudi ekonomska izključenost generira občutke, ki v končni fazi privedejo do tega, da se posameznik več ne počuti del skupnosti oziroma ne želi biti več del te zgodbe. Po drugi strani imamo politično izključenost. Izvedli so Univerza v Yaleu, mislim, da je izvedla torej raziskavo, kjer so dejansko želeli pogledati predvsem tiste, ki ne sodelujejo. Ponavadi gledamo, kdo sodeluje. Oni so pogledali obratno sliko, kdo ne sodeluje. In nekako so ugotovili, da v resnici je samo četrtina tistih, ki so apatični. Torej tistih, ki jih dejansko nekako Bauman naslovi kot razvajeni posamezniki, ki več ne skrbijo za skupnost. Hkrati vidimo, da je dejansko 13% tistih, ki bi želeli sodelovati, pa niso informirani. Imajo občutek, da nimajo dovolj informacij. 19% je tistih, ki dejansko imajo dovolj informacij, imajo dovolj političnega znanja, ne želijo biti del tega, ker dejansko menijo, da predobro poznajo sistem, ki jih prinaša okrog. Torej, dejansko primer kapucinke. In 10% je pa tistih, ki dejansko se občutijo, imajo občutek nemoči in to ravno zato, ker menijo, da obstajajo vere, ki bodo njim, bodi si zaradi barve polti, bodi si zaradi etnične pripadnosti, kakorkoli nekako preprečile, da bi dejansko uresničili svoje sanje oziroma dejansko, da bi v polni meri participirali, torej, če govorimo o terminologiji feminizma, obstajajo dejansko neki stekleni stropi. In nekako kot vidimo, ne, ravno strah, občutek ogroženosti, jeza in v kombinaciji z neinformiranostjo in občutkom nemoči generira eksplozivno situacijo na obeh straneh. Skratka, prvič imamo probleme s populizmom in posledicami tega populizma. Poznamo ta primer. Poznamo primer Grčije. Dejansko imamo več podobnih primerov, ki zelo jasno kažejo, kaj se zgodi, ko se dominantna populacija čuti ogrožene. Po drugi strani imamo probleme aktualnega radikalizma. Ne rabimo opisovati Charlie Hebdo, potem nedavne dogodke v Parizu, ko dejansko že izločena populacija nekako kaže občutek nemoči in nekako tu vidim ključno vlogo mladinskega sektorja oziroma mladinskega polja pri iskanju te rešitve, zato ker v resnici lahko samo to polje nekako omogoči strukturo, ki ponudi tako enim kot drugim, da začnejo sodelovati v polni meri. Torej ne samo politično, ampak v končni fazi, da so družbeno angažirani, da imajo v resnici nek delež v družbi. In v resnici lahko ta struktura ponudi pogoje za aktivacijo, za mobilizacijo in v končni fazi tudi za institucionalne inovacije. Ne nazadnje vse ključne inovacije, ki jih potem država prevzame, se pojavijo znotraj tega polja. Po drugi strani gre za zagotavljanje storitev. Vendar le civilna družba oziroma tretji sektor vedno znova zagotavlja storitve in opravlja ekspresivno funkcijo. Do tega bomo še prišli. Ampak zagotavljanje storitev so programi neformalnega izobraževanja, ki jih tako ali tako že videvamo znotraj sektorja, svobodni javni prostori, ki omogočajo posameznikom, da dejansko participirajo brez tega, da bi rabili komercialno participirati v teh situacijah. Skratka, marsikdo si ne mora privoščiti, da bi sodeloval pri dogodkih, ki zahtevajo neke vrste finančne participacije in ravno tu lahko ta sektor ogromno pripomore in že dejansko deluje. In hkrati različni programi pomoči, ki so namenjeni tako izločenim populacijam,
populacijam znotraj dominantne populacije oziroma dominantnega prebivalstva in po drugi strani, če hočete, ekonomskim migrantom, beguncem in različnim skupinam, ki so dejansko zaradi različnih situacij postali ogroženi. In pa zadnja funkcija je ta ekspresivna funkcija, torej zagovorniška funkcija tega polja, ki v končni fazi vendarle vedno znova vrši nadzor nad delovanjem države, nekako opravlja funkcijo čuvaja, ves čas želi več, po drugi strani je usmerjena v tematike, ne v strukture, ne v proces, ampak v tematike, ker tematike so pomembne, hkrati upošteva novo vrsto državljanstva mladih, torej državljanstva mladih, ki je dejansko primerno torej tej dobi postmodernosti, torej usmerjenosti v osebne stile. Osebni stili so politično, ne več članstvo v političnih strankah. Po drugi strani nekako tudi aktivizem, ki je lahko Facebook aktivizem, ki je lahko Twitter aktivizem, seveda ob predpostavki, da ni vsak laik aktivizem. In pa hkrati brez servilnosti do države oziroma državnih struktur in dejansko pristajanja na pokroviteljski odnos oziroma tako imenovani tokenizem. To je resen problem širom Evrope in v bistvu tu se dejansko pogosto te organizacije oziroma posamezniki ujamejo v to past zaradi tega, ker dejansko avtonomija tega sektorja oziroma polja pogosto šepa, ker enostavno ni alternativnih virov financiranja. Tako da nekako, če odgovorim na temeljno vprašanje, ne, kam, jaz mislim, da lahko samo v to smer, ki bo zelo težka, jo pa po drugi strani lahko naslovi samo to polje oziroma samo ta sektor, zato ker to je sektor, ki v resnici lahko opravi funkcijo, ki je ne more niti država, niti trg. Najlepša hvala.